Živjo in dobrodošli v moji vroči kuhni. Moje ime je Sašo in danes pečemo japonski cheesecake. Japonski cheesecake je definitivno nekaj najbolj puhastega, kar boste vzeli iz pečice. Pravijo mu tudi bombažni ali pa sufle cheesecake. Bombažni zato, ker je tok mehek, kakor cvet bombaža, sufle pa po francosko pomeni dihati in ta cheesecake diha z nami. Naj vam za začetek opišem, kakšen sploh je ta japonski cheesecake, ker, kaj ga boste enkrat naredili, ga boste definitivno spekli še večkrat. Za njega je značilna taka čist rahla in zračna tekstura. Ko ga malce zatresemo, se zatrese kaj ena taka ravno prav fino ohlajena kremšnita. Zdaj, kar se tiče arom, noter imamo vanilijo pa limono, kaj več niti ni potrebno, ker kremni sir poskrbi za tisto res fino, sočno sredico. Japonski cheesecake se peče v vodni kopeli in, kaj še zapovedati vrem, v bistvu je čist simpel za narest, mogoče se bote malce zafrkavali samo svojo pečico, ampak popolnega je težko narest, tako da bo pa dober, bo pa čist vedno ratil. Toliko se že veselim tega cheesecakea, da dajmo kar začeti pečiti. Za japonski cheesecake bote rabil en dober lonec k dihta, a ne, ker peče se v vodni kopeli, zato mora res fino tesniti. Tukaj ne bomo uporabili obroča, rabimo 20 cm pekač, jaz ga zelo nimam pri roki, zato vam dam en nasvet, lahko uporabite tudi kar lonec. Sam pazite, da nima kakšnih plastičnih ročajev, da lahko gre v pečico in to je to. Dali ga bomo pa takole v vodno kopel. Zdaj ga dajmo pa obleči s peki papirjem. Preden začnemo, je dobro, da so vse sestavine segrete na sobno temperaturo. Sedaj v skledo mešalnika dodamo kremni sir. Vzamemo maslo in tudi tega dodamo v skledo mešalnika. Maslo in kremni sir sedaj malce stepamo oziroma premešamo toliko, da se povežeta. Prilijemo še mleko in dodamo vanilijev ekstrakt. Vmes, ko se tole meša, pa lahko še jajca ločimo na rumenjake in peljake. Rumenjake sedaj prilijemo k mešanici kremnega sira, masla in vsega ostalega. Malce premešamo, tako da se lepo poveže. Zdaj pa to odstavimo in skozi cedilo presejemo moko in pa koruzni škrob. Presejemo kar direkt v skledo. Nato pa z metlico premešamo, tako da ne bo nobene grudice. To si zdaj prelijemo v večji lonec in se lotimo meringe. Evo, naša masa je že na pol pripravljena, zdaj nam je pa preostalo sam še to, da stepemo 5 beljakov, skupaj 100 g cukra, jaz bom dodal pa noter še malo limoninega soka ali pa vinskega kamna. To pa ful pomaga pri meringi, zato da je ta bolj stabilna in da bo naš cheesecake čim lepše stal v pečici. Beljake sedaj ulijemo v skledo mešalnika in jih začnemo malce stepati. Ko dobimo takole penasto mešanico, prilijemo malo limoninega soka.
Limonin sok bo pomagal pri stabilnosti meringe. Zdaj vzamemo sladkor in ga vsujemo postopoma v skledo mešalnika. Meringo stepamo do mehkih vrhov. Meringa je stepena do mehkih vrhov, pazite, da jo ne stepte preveč. Zdaj jo pa dodamo nekje v ene treh rundah k naši masi za japonski cheesecake. Pa nežno omešamo, ne? Tako kot ponavadi pri meringi. Tole preprosto nežno umešamo. Sedaj pa vlijemo v pripravljen pekač. V našem primeru je to lonec, vi pa lahko pečete tudi v pekaču za biskvit. Ko imamo vse lepo pripravljeno za v pečico, preprosto sam še malce takole potolčemo, da se znebimo morebitnih mehurčkov, zdaj pa prestavimo v pečico na sredinski predal, potem pa vlijemo še vročo vodo noter. Japonski cheesecake se bo pekel približno 1 uro pri 160 stopinjah Celzija. Vmes vse skozi spremljajte, kako peka napreduje pri vas, kajti pečice se res razlikujejo med seboj. Zdaj pa takole, ko se ta cheesecake peče, ga je treba res fajn spremljati. Jaz sem ga probal spečiti tu v studiu, spekel sem ga tudi doma in dobil dvakrat različna rezultata, zato ker imam dve različni pečici. Tako, da vam priporočam, da zadevo spremljate med peko in če se bo slučajno zgodilo, da bo pred 20 minutah že preveč rjavo, je mogoče treba dati na mal nižjo polico ali pa mal znižati temperaturo. Ampak, tudi če ne bo popolnoma lep prišel ven, bo pa zelo, zelo okusen. To vam pa garantiram. Ko je peka zaključena, ugasnemo pečico, takole pustimo vrata odprta in pustimo cheesecake noter še 15 minut. Zdaj ga pa odstranimo, pustimo, da se malce ohladi, ni potrebno čisto do konca in ga vzamemo ven iz pekača oziroma, ups, lonca. Tukaj sem ga malce predolgo držal obrnenega na glavo in je ostal odtis moje dlani. Bodte malo bolj previdni kot jaz. In tada, japonski cheesecake je pripravljen. Premažemo ga še z marmelado, nato ga postrežemo kar tako ali pa dodamo kaj sadja, jagodičevja, borovnice, vse fino pa še zraven te čudovite sladice. Želim vam dober tek, spodaj v komentarje mi pa napišite, kako je vam uspel ta japonski cheesecake. Se vidimo v naslednji epizodi Sladke akademije.